Evo, tako zdaj malo postrgaš, ne? Da pa tako primeš, primeš, vidiš, pa daš možgane Daš ponotri. noter. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni na mojem vlogu, kaj dogaja, ludeki? Kaj pa danes delamo? Danes, kaj si rekel? Lija mi je rekel. Buče režemo. Buče režemo, uuu. Zdaj nas njesi, malo sem zadihan, ker sem jih mogel gor ta po štengah nes. Pa malo je moj nosek spet uničen. Kiki je malo bolan, se ni hudiga nič. Dan danes, če ni korona, nisi bolan. Dve buči imamo, eno sem živ prav, eno še morem. Ena je pa tukaj, se pere. Počasi, no. Zdaj bo te eni rekli, kada fuck it, s Kikijem narobete. Kiki umiva buče notri v umivalniki. Ble so pobrane na polji in so malo umazane, malo blatne in to je treba dlje ščohati, da bomo mi lepo i dali na mizo, da ne bomo blato vse posod trosli, se vete kak je to. Umijemo, ščohamo blato dul, posušimo oziroma pobrišemo, pa gremo zreza. Čau, ljudeki. Zdravo, ljudeki. Lejte, ljudeki, kaj smo vse naredili. Lejte, ljudeki, kaj smo vse naredili. Še prej pa vam bojam povedati, prej ko nadaljujemo z vlogom, da toti video je sponzoriran strani World of Warships. Je najboljša taktična igrca do sedaj. Igraš jo z 400 različnimi historičnimi bojnimi ladjami. Ponavadi jo igramo z našimi fanami, tak da moraš jo med z dovoljda si jo, ker vsaki teden saj enkrat špilamo z vami. To moje take gromozanske mape, take svetovne grafike so bolane. Pluješ, tako vam pravim, vse povsod, ki češ se strelaš, kak pa zdolodaš igrco, link imaš v opisu videa, tak da idi, klikni pa zdolodaj, pa gremo špilat. Pa to še ni vse, če uporabiš Kikiju link, ki je tule v opisu videa, ti Kiki zrihta vrednostni paket za 25 evrov, ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kaj pa vsebuje toti vrednostni paket? Dobiš 200 dublonov, dve najboljše bojne ladje v igrci, 2,5 milijona denarja. To si lahko skor do maksa zapgledaš, kaj si ti, Janor? Pa to še ni vse, 7-dnevni premium račun, če se pa tole ne razplača, tako vedno pravim, zdolo si jo, da špila z Kiki ob pasanju. Pa še tu pa tam se vam bo naši Liamček pridružil, tak da, zdolo si jo, pa gremo špilat. Kako bo čuš naredila? Hitro boj. Tako. Ja. Tako bo naredila, usta bo imela, tako? Okej, vredi, bomo zrihtali tako bučo, ja? Ona druga. A ona bo pa tako naredila, hohohoho, me je žikr strah, tvoje buče. Mami je lani naredila Michaela Jacksona, koga bo pa letos? Letos boš pa naredila XX Tantion, če že delaš mrtve pevce. Lonec je pa rajt za možgane od buči, ali kaj boš ti dal, možgane, boš notri dal? Boš jemo buči možgane un? Ha? Boš zombi, boš igral zombija. Uaaa, zdaj samo Ati boš zrezal, lijemo bučko, kapico vzamemo, pa pa lijem možgančke vundeva. And so it begins. Uaaa, ko so trde. Pazi, lijem glavo stran, malo bolj se makni. Kul, kul, kaj pa odrežeš, pa vun potegneš pa možgane, pa reži samo to, da so bolj sveže buče. Pač niso sveže. Bile so pred enem mesecem pa pol pobrane. Samo smo jih skladiščili notri na mrzlem in očitno so sveže ostale. Moment of truth. Lej, zdaj lijam. Lej, zdaj kakje možgane ima buča, to še ti nisi videl. Je videl lani. Zdaj pa lijam, to se vun pojemo pa tu noc delo, ne? Lahko začneš kar jemat vun. Žličko rabi. Evo, tako zdaj malo postrgaš, ne? Da pa tako primeš, primeš, vidiš, pa daš možgane tu na tri. Daš noter, boš lahko? Daš mogo? Moje. Zakaj ne? Jem, probaj. Ti si ti rekel, da bi ti zombije vun možgane jemo. Sančo, pokaži mišice. Pa to je bolj tardo, ko se jaz novo. No, pikni, pikni ravno. Pazi, se ne ubiješ. Prosim, bomo za Halloween tebe v bolnico vuzli. Joj, ljubi, jaz to ne upam. Kaj ti jaz naredim to? Jasno. Kaj bomo odrezali. Jaz vam pa tudi za možgane vun zetli, Jan, koliko možganov si se kaj vun pojemal? Ti je ratalo? Zdaj smo prišli do konkluženja, da Liam lahko samo žličko uporabila. Ne, upa z rokicami, kaj mu je nagravžno. Lej, kakaj ti možgane zagrabi, lej to, kar vtrga vun, pa kar da natri, viš to. Spet vun pikni, pa spet drugo, z drug stran. Tega pa vun nem dobro. Pazi, se nam režeš, pazi parski, ok, bom jaz naredil. Kantastrofa! Mila smo jih za enega normalnega skupaj. Oba dva za enega nista skupaj. Pa še ne vem, če smo. Lukaš, še se nam prinesemo, pa tam tudi ne vem, če bo kaj. Z Liamom smo šla delati to, kaj najboljši z nama.
Je isto. A ti pa reže tam. A ti je že zrihtal, je vse vun spucal. Kaj pa Liam? Liam tudi. Si bil, kak si bil priden? Kak smo Mija hitro nafilala tudi sklido. Kaj pa mami? Ja, mami pa bo zale počasi. Dobro, fante, ki smo bolj hitri, elko punčke. Evo, Liam bo testira zale obrazek. Niko diši to. Ti diši? Očke nariši. Bravo, ha? To je ena očka. Dobro, še drugo. Wow. Bravo, kaj pa nosi Zdaj pa uste, ne nose kaj, ni kar usteke, kar usteke. Uste nari. Wow. Wow. Aha, ovo imela, okej, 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 okej. Bravo. Kaka lepa buča bo, taka začudena. Primi za nožeka, tak, primeš nožeka. Bama skupaj rezala, vrede? Gosta močna, le Liam. Liam, ti vladaš, čuj. Tak, not poševno. Paš Liam, pestati. Ja, evo, zdaj pa. Pazi prst. Zdaj pa tak dama stran nožeka. Ja. Pa damo očko vun. Evo. Ena okica je že, kak lajpo. Super, zdaj še pa vse ostalo moramo zrihtati. Un zame. Wow, bravo. Zdaj pa hitro pokažite, kaj ste ustvarila. Kaka strašna buča, Liam. Mal je zrihtal svojega straheca, tak ko ga je htel, pa tak ko je rekel. Zdaj pa sta še ostala samo ati pa mami. Zdaj mami bo strokovno narisala nekega pevca, je rekla, pa ga bo zrihtala, lani bil Michael Jackson, kamo letos. X-Extension. Pa ludeki, da vam ne pozavim povedati, imamo nove hudije, pogledajte, to so malo drugačni kolanski, nimajo onih žepov, novi logo je, boljši so, pa polovično bolj cenejši. Tako da, če si lani dal 42 za njega, letos daš samo 25, se splača. Idi počekirati našo spletno stran. Kaj pa ne za drugo oko narišeno? Na drugi strani, buče, na toj strani, veš kaj ono, guz, guz, dak. Plan moje buče. Aha. Dobro, samo veš, da ne smeš tam odrezati, ko je zgodna črta pri zobi, ker te bo zobek pad. To je pa čkrpasta buča. Sani kar ratuje, samo bolj počasi, bolj rahlo pa bo šlo. Kaj bom pa jaz naredil, ludek? Jaz sem pa bom probal narediti Squid Game Mask, zdaj če bo šlo. Bomo videli, bom probal. Zdaj tule malo čudno takle zgleda. Sem jo že breknala. Rešili smo Sanino bučo, vredje. Ti rešil mojo bučo. zdaj pa dalje pa pazi, kako boš naredila. Uspelo nam je zrihtat buče. Sanina? A, morate priznati. Sam zdaj pa morate priznati, da sem se kar potrudila in da je kar lepa. In da smo iz Michael Jacksona letos dobili jeznega Michael Jacksona. Zdaj še pa Kiki, a morate pogledati. Kaj je pa Kiki naredil? Kiki je pa naredil Squid Games. Squid Games, ono masko. Tu smo mogli dati zobo trepce. Zatega, ker drugače tudi kvadratna mora v lufti stati, ne, to se še lepol pogruta, ko sem zrezal vse bun. A, si se znajdel. Ja, si se znajdel. Tak, da gremo zale. Bomo mi na to lepo svečke notri dala, pa dama nekam v temo, pa prežgemo, pa da stistiramo, kako bo zunaj gorilo, ne. Ti si pa pančka, od te cajt, ko smo mi buče delali, jel? Ja, se boš zrastel, pa boš drugo leto skupu bomo delali, ne. Le, kakve buče smo naredili. Zdaj pa hitro pogledaj. Kake svetovne buče. To se bo po noči malo bolj videlo, to se sem dal tu notri v sobo, prva. Izgleda tako Squid Games, ona maska. Vam sliči na to? Liamova od duhec, odprtimi ustami, tako je rekel. Sanina še pa malo bolj svečka, malo manj gori, se bo zagorela. Je pa taka malo bolj po strani, kloven, smešna. Ja, prava Sanina buča. Prosim. Moja najlepša. Ja. Tako je za Liam. Smo vredi zrihtali? Ja, vesel si. Te smo si vredi zrihtali. Ja, kjera, ti je lepa. A ti je lepa. Tak, gle, zdaj smo mi zrihtali naše bučke, ne? Pokaži, ludekam, pokaži. Vidite kekse, koliko smo jih zadnjič kupili. Kekse, Halloween kekse, zavaljam bo hitro odparto. Hitro pokaži, kaj not. Prah, neki baking prah. Prah. Je eni prah, pokaži še notri. Krusljave. To lahko daš gor, verjetno. Ne gore. To se gor zalepi. Ste vsi tri aparat, da naredimo kekse? Ste aparat? Ali ste pripravljeni? Pa! Jej! Kaj pa ti? Jej! Ti pa ima noter, pa dodama to, boš ti vrgo not. Bravo, ni treba. Pa še eno jajčko not strema. Wow, bravo. Ti tudi pomagaš, ne? Pogledaj, neče, ne druga. Super. Za vama, više vitre za vama. Lepa znes. Probaj. Kaj dobro? Ja. Okej, zmes še ni končana oziroma ni še spečena, ne? Zdaj pa mojster Ati tole lepo naredil tudi kupčke, pa jih sem moral take lepe kupčki narediti. Premera 4 do 5 cm, pa bi naj bili to keksi. Mojster Ati dela.
En kupček nam je uspio, zeba ostalih 14. Recimo da mi je ratalo, zeba hitro. Važemo u pečico, pa počakamo 10 minut da se speče, pa še naredimo glazuro, pa gor napopamo tote bučke in so keksi paraj. Evo, zdaj še moramo pa sam tole prek kekseko namazati, pa jih malo krasimo. Evo, zgleda ko kri. Se v bistvu ta je lahko malo bolj tako pocasto narejeno, ne rabi biti točno okrog. Jo, jo, jo. Evo. Pa damo gor eno bučo, tako strašno. Kako lepo! Wow, lejte to, čudovito. Odlično! Poglejte, kako so nam uspeli. Krvavi keksi. Ima da mi stisnete en like za toti video, pa šerajte okol, ker to je najbolj spooky, spooky, wooky Halloween do sedaj. Pa tako sem vam rekel, ne pozabit, zdownloadaj si World of Warships, link je v opisu videa, pa... Pa speči si keks. Za povarje. Se vidimo v naslednjem vlogi, do takrat pa Happy Halloween! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over